Dobro, danes smo končno spet enkrat imeli pravi pristop na tekmo, ne, in tudi bilo tokaj umirjeno, so vseh teh 90 minut odigrali. Zdaj, ne vem, imamo neke take prebliske, ne, bolj hladno, toplo, spravo enkrat igramo dobro, drugič igramo slabo. Predvsem se mi zdi, da doma igramo boljše kot na tujem, ne, ampak mislim, da je to malo psihološka zadeva in da bi mogoče mogli še na tem planu neke stvari urediti. Ne, da ne izkoristimo vseh priložnosti. Tudi v prejšnjem kolu smo imeli 500% šans, pa nismo izkoristili. Ne. Tokrat, dobro, vsaj smo štiri izkoristili, ampak še vedno premalo. Ne. Tu zdaj en problem je, da nimamo enega pravega klasičnega napadalca. Druga zadeva je pa tudi problem z treniranjem. Ne. Zdaj eni so v šolah, delajo popoldne in tu je ena šibka točka. Še. Tako da mislimo, no, da bomo to pač v nadaljevanju prvenstva to popravili, mogoče še dobili kakšnega igralca v napadu, ki bi znal te priložnosti izkoristiti. No, danes je sicer igral od mladincev Horjak, ki je pač pridobil zaupanje moje, ne, in igra kar zelo v redu pač v fazi branjena in fazi napada. Tu še odzadi je še Bedek, ki je že igral na eni tekmi, bo še tudi naslednjih. In še nekaj mladincev, ki trka že tudi na prva vrata, ne? Ampak dobro, to v tem času, predvsem pa v spomladanskem delu, mislim, da bo še nekaj mladincev se priključilo k treningom in da bo tudi tu potem malo pojačanje.